Stari ljudje so radi pripovedovali, kako je bilo včasih. Je bila njihova pripoved živa resnica? Morda. Morda pa tudi ne. Morda je bila njihova pripoved le prijetna laž, in to lažba v težkih časih, ki so jih morali preživeti naših dedov, dedje in pradedje, pa naših babic, babice in prababice. Kdo bi to vedel? Pravljice so se navadno začenjale. Za 9 gorami, za 9 vodami so v 9 deželi živeli 3 bratje. Ali pa nekoč je živel kralj, ki je imel lepo, kaj lepo, prelepo hčer, da se je vsakdo čudil njeni lepoti. Velikokrat smo otroci slišali, nekje daleč, daleč je živel pastir, ki je bil zmeraj vesel in dobre volje, pa ne je sijalo sonce, lil dež ali bila toča. Moja babica, ki je tako kot vse babice tega sveta imela zelo rada svoje vnuke in vnukinje, nam je v tistih časih, ko še ni bilo plošč, kaset, televizije in podobnih naprav, pripovedovala pravljice ob zimskih večerih. Zavzeto smo jo poslušali in prav nobena beseda nam ni ušla. V naši deželi kroži med ljudmi veliko pravljic. Prav posebna pa je tista o Rdeči kapici. Kdo nam lahko potrdi, da je resnična? Samo Rdeča kapica in njena mati bi lahko potrdili. Toda Rdeče kapice in njene matere že dolgo, dolgo ni več. Bilo je to v tistih časih, ko si ljudje in živali niso bili tako vsak sebi, kakor dandanes. Takrat je živela majhna, srčkana deklica, ki jo je vsakdo vzljubil, če jo je le pogledal. Najrajši pa jo je imela njena babica. Najrajši pa jo je imela njena babica. Ta sploh ni vedela, kaj vse bi ji dala. Ko se je spustil mrak nad gozdove in jezera in so sence zagrnile otroški smeh, se je babica obrnila k ljubljeni deklici. Tako, deklič moj, sešila sem ti kapico iz rdečega žameta. Zame, babica? Zate. Lepo mirijo. No, zavrti se, da si te ogledam. Kako je lepa! In kako ljubko ti pristaja. Prav vesela sem, res. Tako je lepa, da ne bom nikoli več nosila nič drugega. Nikoli več. Če je pa tako, ti bomo odslej rekli Rdeča kapica. Rdeča kapica, Rdeča kapica, Rdeča kapica. V šoli dobro se učim, že do 100 preštejem. In kako mi je ime, vedeli bi radi, vsakdorkoli me pozna, pravi Rdeča kapica. Rdeča kapica. La, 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 la. Rdeča kapica. Prosim, mama, tukaj sem. Že dolgo nismo obiskali babice. Na, Rdeča kapica, tu imaš kos pogače in steklenico vina in nesi to naši babici. Babica je bolna in slaba in to ji bo dobro delo. Pokrepčala se bo. Takoj bom,
mama, samo še... No, le hitro se odpravi, da ne bo prevroče. Ampak, mama, do babice je 2 uri hoda, jaz pa... Zato me dobro poslušaj. Ko prideš v gost, hodi lepo naravnost in ne tekaj po stranskih stezah, da ne boš padla in razbila steklenice. Tako bi babica ničesar ne dobila. Prav, mama. In ko stopiš v sobo, ne pozabi voščiti dobro jutro in ne kukaj prej po vseh kotih in kotičkih. Vse bom napravila, kakor je treba. Rdeča kapica! Rdeča kapica! Košarico si pozabila. Res. Še nekaj si pozabila. Prosti, mama. Nasvidenje. Pridna bodi, rdeča kapica. Srečno pot. Dobro jutro, gost. Dobro jutro, ptički. Dobro jutro, ježek. Pozdravljen, veter. Dobro jutro, potoček. Glej, no, glej. Deklič. Dobro jutro, rdeča kapica. Dobro jutro, volk. Kam pa kam, tako na vse zgodaj. K babici sem namenjena. Kaj pa imaš v košarici, rdeča kapica? Kos pogače in steklenico vina. Včeraj smo pekli, pa naj se babico, ki je bolna in slaba, malo posladka in pokrepčastim. Rdeča kapica, kje pa stanuje tvoja babica? O ja, kakšni 4 ure hodajo še. Čisto v gozdu, pod 3 visokimi hrasti in njena hišica. Okrog nje je leskova meja z lešniki. Saj jo gotovo poznaš. Poznam, seveda jo poznam. Ta mlada, rahla stvarca. To bo odličen prigrizek, ki bo še veliko bolje teknil, kakor stara babica. Lepo zvito se jo je treba lotiti, pa bomo obe pohrustali. Gre z mano, volk? Veš, jaz bom... Poglej no, rdeča kapica, te lepe cvetke, ki rastejo vse okrog top poti. Zakaj si jih malo ne ugledaš? Res, ampak mama mi je naročila, da ne smem. Mislim, da niti ne slišiš, kako milo prepevajo ptičke. Tako zamišljeno hodiš po stezi, kakor bi šla v šolo. Pa je tu v gozdu vse tako veselo in zanimivo. Pa res, prav imaš, volk, poslušaj. Če natrgam žopek za babico,
Babica bo gotovo zelo vesela. Kako lepo plešejo sončni žarki med listi dreves. Saj je še zgodaj, bom že pravi čas prišla k babici. Kako si ti lepa, kar v šopek te bom vzela. No, ti si pa še lepša. In tam so še lepše. Tako je dobro in prav. Globje, čedalje globje v gozd. Naprej, kar naprej. Pa jo zdaj uberem naravnost proti babičini hišici. Kar pot pod noge. Kdo je zunaj? Rdeča kapica, prinesla sem ti pogače in vina. Odpri mi. Kar na kljuko pritisni. Preveč sem slaba, ne morem vstati. Tako. Babice, ni več. Zdaj si bom oblekel njeno obleko. Na glavo si bom poveznil njeno čepico. Legel bom v njeno posteljo. Kako je mehka. Še zaveso pri posteli bom moram zagrniti. Pa zdaj počakal bom. Take rožice pa še nimam. Pa take tudi še ne. Koliko sem jih nabrala. Saj jih ne morem več niti držati. To bo babica pogledala. Joj, na babico sem skoraj pozabila. Koliko časa sem nabirala šopek? Kdo ve? Hitro, hitro moram k babici. No, kako to, da so vrata odprta? Babica, babica! Čudno, kako tesno mi je danes pri srcu, pa sem bila drugače zmerom tako rada pri babici. Dobro jutro! Nič ne bom kukala po kotih in kotičkih, kar k posteli grem in odkrnem zaveso.
Ojej, babica, čepice imaš potisnjeno globoko na obraz in tako čudna si videti. Joj, babica, kako velika ušesa imaš. Da te lahko bolje slišim. Joj, babica, kako velike oči imaš. Da te lahko bolje vidim. Joj, babica, kako velike roke imaš. Da te lahko bolje zgrabim. Joj, mene, babica, kako grozno velika usta imaš. Da te lahko požrem. Zdaj sem pa res sit. Legel bom in mirno zaspal. A spet nič. Tiho. Pst. Kaj pa je to? Kdo bi to bil? Pridi, kuža, pridi. Iz hiše se oglaša. Neverjetno, kako močno smrči uboga stara žena. Moram le pogledati, če se ji ni kaj zgodilo. Vrata so odprta. Čudno. No, volk leži v posteli. Tukaj si, mrcina stara. Že dolgo te iščem. Previdno bom meril, da ne zgrešim. Čakaj. Volk je nemara babico požaril. Mogoče jo lahko še rešim. Le kje so škarje? Tukaj so, med pletilkami. Počasi in previdno. Koga vidim? Rdeča kapica? Počakaj malo, počakaj. Tako. Kako me je bilo strah, tako temno je bilo v volkovem trebuhu. In kje je babica? Ja, ne vem. Tukaj sem. Ojej, komaj sem še živa in komaj še diham. Nekaj debelih kamnov sem prinesla. Jih bomo stlačili volku v trebuh. Kako tišči. Kako tišči. Ven, hitro ven. No, kamni so tako težki, da je kar omahnil in padel mrtev na tla. Ljuba moja rdeča kapica, rešeni sva. In tole, babica, pošilja zate mama
da si bo še pomogla. O, hvala, deklički moj dragi. Sedite, lovec. Natočim vam vina v zahvalo, ker ste rešili mene in mojo rdečo kapico. Ah ja, to je vendar za vas, babica. O, ne, za vse bo dovolj. Za naju 2 kozarca vina, zate rdeča kapica pa kos pogače. No, sedite vendar. Na zdravje. Na zdravje. Zdravje je najpomembnejše na svetu, vsaj zame. Na zdravje. Kako neprijazno je jesensko vreme. Rdeča kapica. Prosim, mama. Hladni dnevi prihajajo, zato pojdi k babici. Na, rdeča kapica, tu imaš šal in rokavice in nesi to naši babici. Babica je še vedno slaba in to ji bo dobro delo. Pogrela se bo. Pa v temle vetru, mama. No, bogaj me prosim. Prav, mama. Ko prideš v gost, hodi lepo naravnost in ne tekaj po stranskih stezah. In ko vstopiš v sobo... Ne bom pozabila voščiti dobro jutro. Tako je prav in lepo. In ne kukaj po vseh kotih in kotičkih. Vse bom napravila, kakor je treba. O, ti moj otrok. Srečno pot. Dobro jutro, gost. Dobro jutro, potoček, kako si zrasel. Dobro jutro, ptički. Ja, odleteli so na jug. Pozdravljen, veter. Kako si hladen. Dobro jutro, volk. Pa kam? Že tako ne vse zgodaj, rdeča kapica. K babici sem namenjena. K babici. Kje pa stanuje tvoja babica, kaj? Kakšen 4 ure hodaje še. Ne boš me premutil, požrešni volk. Daleč, čisto v gozdu. Daleč! Rdeča kapica, tu v gozdu je vse tako veselo in zanimivo. Zakaj hodiš le po glavni poti? Ozri se naokrog. Koliko malih stezic je tu, koliko zanimivih stvari bi videla, če bi široko odprla oči. Bo mogoče kasneje, volk, mudi se mi k babici. Ne hiti! Naprej moram. Pozdravljena, rdeča kapica. Mogoče se še kdaj vidiva. Prav kmalu. Upam vsaj. Babica! Kaj pa je, deklič moj dragi? Kaj se je strašnega zgodilo? Veš, Kaj? babica, v gozdu spet je bil volk. Ojoj, kako trepetaš, ubogi otrok. No, pomiri se. Kaj je bilo, povej. Veš, babica, spet sem srečala volka. Drugega volka. Aha. Poščil mi je dobro jutro, ampak njegove oči so tako slabno žarele, ko me je gledal. Gotovo bi me požrl, če ne bi hodila po glavni poti. Kdo ve? No, pridi,
Zaklenili bova vsa vrata, da ne bo mogel v hišico. Tako, zdaj pa tiho, da naju ne bo slišal. Babica! Hej! Odpri, babica! Jaz sem Rdeča kapica! Prinašam ti, dobila boš... Ja, odpri, babica! Ne verjamem, da ni babice doma. Gotovo me ne sliši. Ali pa je Rdeča kapica povedala o meni. Lepo čakajta. Previdno se splazim za hišico, zlezem na streho in počakam, da pade mrak. Ko se bo Rdeča kapica vračala domov, ji bom neslišno sledil in jo v temi požrl. Previdno. Si ga videla, Rdeča kapica? Kako potuhnjeno se plazi za hišico. Skočil je na streho. Skriva se za dimnikom. Ne boš naju potegnil, mrcina. Dobro me poslušaj, Rdeča kapica, in stori vse, kakor ti bom naročila. Rdeča kapica, pridi, Rdeča kapica. Vzemi vedro z vodo, v kateri sem včeraj kuhala klobase. Znosi jo v tisto kamnito korito na dvorišču. Takoj, babica, že nesem. Dobro. Vso znosi, Rdeča kapica, vso. Jaz sem stara in betežna, ne morem. Že tečem, babica. Glej, kako volk steguje vrat. Vsak hip bo pokukal izza dimnika. Boš videla, premamil ga bo vonj klobas. Ojoj, drsi! Ojoj, padel bom! Padel! Pa nas ne bo več preganjal, mrcina hudobna. In nič več nas ne bo strašil. Zdaj bom lahko mirno prišla še kdaj k tebi, babica. Tako je, dekličti, moj dragi. No, mami reci najlepša hvala za darilo. Tako bom laže počakala hladne zimske dni. Ej, Rdeča kapica, zdaj pa hitro domov, da ne boš pozna. Dnevi so vse krajši. Že tečem, babica. Rada pojem, se vrtim, skačem in se smejem. V šoli dobro se učim, že do 100 preštejem. In kako mi je ime, videli bi radi. Vsakdorkoli me pozna, pravi Rdeča kapica. In ko se spušča mrak nad gozdove in jezera in sence zagrnejo otroški smeh, od tistih časov dalje nikogar več ne preganjajo zlobni volkovi. In v otroška srca se naseli mir.